razgledano. Včasih tudi kaj slišimo. Ženske, ne, pogosto nas komentirate. In da lahko vem, kaj kaj rečete, recimo, kakvi so najbolj pogosti komentarji. Na primer, ko pogledajo našega Franjota. Slika, vse to ne slišiš, ne? Take pozitivne reči. Na primer, Franjo, daj tok, srčka omenim. Pa tok zna manj špila, pa lepo pet. Pa on zna Oliverja pet, pravim, da zna Oliverja. Sam dva stoka. No, da. To se ženski dopadajo. Cine! Peter, ne? Ženske ga gledajo pod odrom, nekaj časa razmišljajo. On je tak, on je tak družinski človek. Ne? On je tak nježen. Potem pride do roka, tega nisem tako razumel. On je tak srčkan. On je tak medvedek. A bi ga ne zaničeta? Potem prenajdi, ne? Niso več dobro stvari. On je pa tak, veš. Ja. Pustmo pod nas. Thank you.
Ne tega, rok si veliko do... Ne.
ni treba nikak, to je dobro, ne. U subotu pa je, Modrijani smo nominirani za Viktore letos. In smo u subotu, ja, mi ravno za prosto da je reći. Ker ne smemo biti nošna u subotu, se nam naročili da moramo biti u vlekah, urejeni z lihtanim, se veste kako je to, ako greš kam, se noši lihta, pa razmišljaš kao už obleko. In že cel tem zvodno po trgovinah, pravi da ti že veš kao už obleko za subotu. Tako lepo, teče obleko. Teče, kaj pa predko? V bistvu bo obleka črna, pa pa redko bo vredno zlata. Ampak še, iščem še sprej, z katero zlato barvo. Ha, kaj pa peta ti že veš za subotu? Jaz sem čili vse njega, ne? Jaz sem to probal.